Zelo dobro se spomnim tega dogodka na Ptuju, zato ker sem imel priložnost brati svojo liriko, ki je naslovljena kot Antivirusi, nikoli izdana internetna kratka poezija, ki jo prebiram rad kdaj, kadar dopušča publika. No, in tam je bila taka publika, da sem jaz lahko to z enimi minimalnimi kitarskimi vložki oziroma z muziko nekako to še okrancljal. Mi je pa seveda to vino zameglilo malce spomin in se kaj dosti več, kot to ne morem spomniti. Tako da se veselim, da bom mogoče še kdaj prisoten.